Elektro in računalniška šola. Elektro in računalniško šolo je v 60-ih letih izobraževanja zaključilo 7600 dijakov. V tem času smo imeli okoli 14455 delovnih dni, simpatičnih 43 maturantskih plesov, neponovljivih 43 maturantskih izletov, tri ravnatelje, Cirila Zdovca, Toneta Gamsa in Simona Konečnika. Dijake pa je v vseh teh letih poučevalo preko 150 učiteljev. Od leta 1958, ko smo vpisali dva oddelka poklicne elektrošole, smo do danes zrasli v tretjo največjo slovensko šolo na področju elektrotehnike ter eno redkih, ki na enem mestu nudi izbiro različnih stopenj in vrst strokovnega izobraževanja. Sedaj izobražujemo za poklice. Tehnik računalništva, elektrotehnik, tehnik mehatronike in elektrikar. Prav tako nudimo vrsto strokovnih izobraževanj za sodelavce in ostale udeležence iz okolja. V dolgoletni praksi smo izobrazili celo nekaj Nigericev in Libicev. Smo nosilci odličij, priznanj in nagrad iz stroke. Naši dijaki posegajo po priznanjih, nagradah na tekmovanjih in so uspešni tudi v nadaljevanju izobraževanja. Predstavljamo medmrežje mladostne ustvarjalnosti, zrelosti in izkušenj. Uveljavljamo se v akademskem in gospodarskem okolju. Naši dijaki pa izstopijo iz šole kot izobraženi, iznajdljivi in humani izzivalci 21. stoletja. Znani smo po odlično izpeljanih projektih. Eden od mnogih je tudi zasnova in izdelava laboratorijskih miz za elektroinštalacije. Leta 1993 smo s pomočjo znanja naših profesorjev, Podvržena, Matka in Lihtenikarja, izdelali delovne prostore za laboratorijske vaje in praktični pouk v elektroniki za vse elektrotehniške strokovne predmete. Z njimi smo opremili učilnice skoraj vseh elektrošol v Sloveniji in Srbiji ter obe fakulteti za elektrotehniko v Ljubljani in Maribor. Projekt je poleg izdelave zajemal tudi učna gradiva za dijake, računalniško programsko opremo, drugo specialno opremo, navodila za izvedbo vaj ter strokovno izpopolnjevanje učiteljev za izvajanje pouka v teh učilnicah. Vzorčni model tega učnega mesta smo razstavljali v Ljubljani, Lincu in Bazlu. V projektu so se združili strokovnost in entuzijazem učiteljev, finančna podpora Ministrstva Republike Slovenije za šolstvo in šport ter gospodarstvo Šaleške doline. To je bil rezultat inovativnega dela naše šole, s katerim smo dosegli izjemno odmevnost.